Zimske pneumatike zaradi zmesi kotalne plasti in specifičnega dezena zagotavljajo boljši oprijem na spolzkih in mokrih cestiščih. Zaradi sistema zimskih lamel se zimske pneumatike bistveno bolje oprijemajo snegom in ledom. Ne samo na zasneženih cestah, ampak tudi v hladni sezoni na splošno je tveganje za nesreče večje kot poleti. Ko se zunanja dnevna temperatura spusti na 7 stopinj Celzija, je torej čas, da svoje letne pneumatike zamenjamo za zimske. V hladnih letnih časih zimske pneumatike nudijo tudi večjo kilometražo v primerjavi z letnimi pneumatikami in zimske pneumatike nudijo tudi več varnosti in boljšo ekonomičnost v zimskih razmerah.